Zrušili belilnico celuloze na območju papirnice Videm-Krško. Spretne roke kmetice leta Marije Jakše. Cikl koncertov glasbene šole Črnomelj. Dobar večer. Včerajšnji trikratni pisk sirene v Krškem je sporočal, da gre za izredni dogodek. Mineri so zrušili staro belilnico celuloze, ki na območju papirnice Videm-Krško že dolgo več ne služi svojemu namenu. Stara belilnica z 2000 kvadratnimi metri površine in okrog 15 metrov višine se je vase sesedla v sekundi. Objekt je zelo zahteven glede okolice, glede konstrukcije tudi. Armirano-betonski nosilci so. Zaščito smo izvedli s filcem, bolj debelim, 8 mm, tako da razmeta ne bi smelo biti. No. Vsako miniranje je zgodba zase. Ni neč unikatnega. Močna papirnica z obratom celuloze je nekoč gradila mesto. Danes morajo odločevalci poskrbeti, da propadajoči objekti ugasle proizvodnje dajo prostor nečemu koristnemu. Sam objekt in nepremičnino smo od družbe Vipop kupili v letu 2017 po ceni 139 tisoč evrov. Na samo rešitev, za samo rešitev bomo namenili 152 tisoč evrov. Po današnjem miniranju, ko stavba pade, mora izvajalec še odstraniti, se pravi podrobiti ves material. Na koncu nas čaka tukaj ravna površina, tamponsko nasutje, prav tako mora pa izvajalec še izvesti rušitev temeljev do globine 1 metra. Ta dela naj bi bila zaključena v marcu. Občina Krško bo na tem območju bo letošnje tudi začela z širitvijo objektov za potrebe poklicne gasilske enote in pa za potrebe prostovoljnega gasilskega društva Videm. Hkrati pa bomo umeščali tudi v nadaljevanje na območje, kjer je bil včasih bazen, poligon za potrebe vadbe gasilcev z področja Posavja. Dozidava gasilskega doma je ocenjena na 2 milijona 100 tisoč evrov in jo bo financirala občina iz lastnih virov, za regijski poligon pa bo prispevala tudi Gasilska zveza Slovenije. V novem mandatu si je direktor komunale Novo mesto Gregor Klemenčič zadal, da bo v vseh 8 občinah, v katerih opravljajo obvezne javne gospodarske službe, postavili zbiralnike za odpadna olja iz gospodinjstev. Da bi načrtovano lažje uresničili, bodo projekt prijavili na tretji javni poziv Las Dolenjska in Bela krajina, na katerem računajo na evropsko sofinanciranje. V dolenjskih občinah, ki sodijo pod okrilje novomeške komunale, zbiralnikov za odpadno olje iz gospodinstva zaenkrat ni. Olje se praviloma trenutno pripelje na zbirno-reciklažni center in potem seveda tukaj prevzemniki, ki imajo za to seveda ustrezno dokumentacijo, to prevzamejo. Občani in odpadna olja pa vsak po svoje. V školko pa prašek noter zraven, da se razgradi. V školko? V glavnem bo spravimo. Kam pa? V te posode, ko jih zdaj dobijamo nove. Jaz jih dajem v posebi v eno tisto steklene posode, pa jih odpeljem na komunalo. Torej veste, da to ne sodi v drugi odpad? Ne, seveda, niti v vodovod, da bi spustila po stranišču. Ne. Žal se vse preveč olja steka v kanalizacijo in čeprav po definiciji ne gre za nevaren odpadek, se v kanalskih sistemih množijo glodavci. Hkrati se na stenah kopičijo oljne obloge, katerih čiščenje pomeni dodatne stroške. To je onesnaževanje okolja. Ne. Jaz sem tudi nasprotnik temu, ko se čistilna račka daje v WC noter, ki je pa šele olje, ampak nekaj ga moramo dati, ne, ker ga nimamo kam dati. Ne. Če bi bili pa zbiralci olja, to bi bilo pa fenomenalno. Ne. Komunala bo, kot rečeno, projekt prijavila na javni poziv LAS, na katerem lahko pridobi evropski sofinancerski delež iz okoljskih spodbud. V 8 občinah naj bi tako postavili več zbiralnikov. V Novem mestu jih bo zagotovo kar nekaj, v ostalih manjših občinah pa vsaj po ena posoda v središču. Ocene, koliko bo to stalo, še nimamo, ker ravno zdaj se vrši prijava na ta razpis.
Poleg postavitve približno 100 litrskih zbiralnikov za olja naj bi komunala zagotovila ustrezne manjše posode za gospodinstva, v katerih bi olje shranjevali in ga dostavljali v te zbiralnike. Nekatere komunale, denimo Brežiška, so zabojnike za odpadno olje že postavile, a bo treba, sodeč po izkušnjah, še veliko delati na ozaveščanju občanov, pravi Klemenčič. V trebanski občini, tako kot marsikje, v ospredje postavljajo trajnostni razvoj. Eden izmed projektov je, na primer, ureditev daljinskega ogrevanja, s čimer je po besedah tamkajšnjega župana zrak v Trebnjem čistejši. Občane pa želijo tudi spodbujati, da so energetsko varčnejši. Ker se v avtomobilski industriji usmerjajo v proizvodnjo električnih avtomobilov, v trebanski občini poskušajo temu slediti z vzpostavljanjem električnih polnilnic. Mi smo postavili najprej eno tukaj pri občini, kupili električni avtomobil. Zdaj bomo ta električni avtomobil od 1. februarja porabili tudi za prevoz starejših občanov. Z izgradnjo krožišča pri kmetijski zadrugi Trebnje pa sta zasebnik in Elektro Ljubljana uredila še dve polnilni postaji. Poleg stoji poseben stolp. Na ta stolp naj bi prišel sončne celice, ne, z vseh treh smeri. Na vrhu pa naj bi bilo še vetrna elektrarna, taka majhna. Ne. Na občini so že sprožili akcijo postavitve še 7 električnih polnilnic, ki naj bi pri raznih gostinskih lokalih bile te polnilnice. In sicer gre za polnilnice, ki bi jih financiral Ekosklad. Pogoj pa je, da je to 24 ur dostopna polnilnica. Poseben korak v smeri trajnostnega razvoja so naredili tudi z energetsko obnovo večstanovanjskih stavb v Trebnjem in menjavo oken. Tudi zasebnike spodbujamo, da ovoja stavb in pa seveda okna čim prej zamenjajo, ne, in da dosežejo pravzaprav energetsko učinkovitost. Občani se lahko pomagajo z Ekoskladom, po pomoč pa se lahko obrnejo tudi na občino, še dodaja. O Mariji Jakše so tisti, ki spremljajo različna ocenjevanja v peki različnih dobrot, že veliko slišali. Njena sposobnost povezati ljudi, občutek za peko domačih dobrot in ljubezen do domače zemlje so izjemni. Tudi zato jo je Zveza kmetic Slovenije razglasila za kmetico leta 2018. Ob tem dosežku jo je v prostorih Rotovža sprejel novomeški župan, naša ekipa pa se je prepričala, kako omamno deši v njeni kuhinji. V njeni kuhinji je nastalo ogromno dobrot. Za nas se je lotila peke kruha, mnogo jih je bilo nagrajenih na različnih tekmovanjih. Od kruha, marmornega šarklja, potice do jabolčnega zavitka. Krona pa je naziv kmetice leta. Ta naziv kmetice leta mi pomeni to veliko zahvala za moje delo in velika spodbuda za naprej, še za nadaljno delo. Predvsem je pa to eno veliko spoštovanje do slovenskih kmetic. 27 let se v polnosti posveča kmetiji, na katero se je premožila. Tudi otroštvo pa je preživela na kmetiji, tako da je trdega dela vajena praktično od zibelke. Rada dela v naravi, rada ima živali, zelo rada tudi peče. Za dušo, pravi. Meni ta peka veliko pomeni, to za dušo izpravim, da pečem, ne. Pa na teh razstavah, ko se delujem, to je neka tradicija, da se ohranja dediščina naših babic. Marija Jakše je že dobri 20 leti članica Društva kmečkih žena Novo mesto, v katerem so jo tudi predlagali za naziv. Članice še posebej vedo, kako pridna, prizadevna in sposobna je. Res ima eno posebno roko za svoje specialitete in za, bi rekla, posebno roko za ljudi privabiti. Ona je ena posebna oseba tudi na Malem Podljubnu, ker res je povezala vas, da se imajo lepo v vasi, da se združijo, da pomagajo drug drugim. Ponos ob imenovanju Jakšetove za kmetico leta je na sprejemu izrazil tudi župan Gregor Macedoni. Ta naziv tudi neke vrste promocija vrednot, ki jih predstavlja, torej tako ohranjenja podeželja kot nekega domačega dela, skrb za kmetijo, ohranjenje kulturne naravne krajine. S svojim delom in nesebičnim razdajanjem je Jakšetova lahko zgled mnogim, ne le kmeticam, ampak vsem.
Mirna spada med manjše slovenske občine, a se lahko pohvalijo z razvejenimi športnimi dejavnostmi. Mladi športniki navdušeno trenirajo in dosegajo lepe uspehe, tako doma kot v tujini. Lokostrelstvo, judo, smučarski skoki, košarka, balinanje so le nekateri od športov, v katerih se udejstvujejo Mirenčani. Vse generacije pa združujeta predvsem badminton in nogomet. Tamkajšnji nogometni klub je z več kot 50 leti delovanja najstarejši v dolini rek Temenica in Mirna. Smo razširili selekcijo na druge šole, kar je tudi naš namen in vizija. Mi nimamo cilja razvijati zelo močen članski nogomet. Kljub temu, da si ga želimo, imamo pa vizijo in cilj razvijati zelo dobro akademijo za otroke, mladostnike, da se bodo lahko izpopolnili in razvili na Mirni, potem jih pa pošljemo v drug boljše, bolj uveljavljene klube. Športnih uspehov ne bi bilo brez podpore občine, donacij športnim društvom in klubom ter gospodarstva. Prav gospodarstveniki so tisti, ki najbolj podpirajo šport, kulturo in seveda njihov delež, njihova sredstva so nujno potrebna za normalno delo vseh organizacij. Osnovni pogoj za pestro športno delovanje so urejene športno-rekreacijske površine. Na Mirni imajo poleg več nogometnih igrišč, košarkarsko igrišče, fitness na prostem, igrišče za odbojko na mivki, mala smučarska skakalnica, kolosteza, balinišče, rusko kegljišče, teniško igrišče in 6-kilometrska trimstaza. Ob koncu novic še nekaj glasbenega. V glasbeni šoli Črnomelj so se odločili širši javnosti predstaviti, česa so se njihovi učenci naučili v prvem polletju letošnjega šolskega leta. Že pred novim letom so pripravili koncert solistov, teden pozneje koncert komornih skupin, sinoči pa so polno dvorano Semiškega kulturnega centra navdušili njihovi orkestri in pevski zbor. V tem šolskem letu glasbeno šolo Črnomelj s podružnicama v Metliki in Semiču obiskuje 317 učencev. Na šoli pa deluje kar 5 orkestrov. Poleg big benda, ki so ga ustanovili lani, še pihalni in tamburaški ter mlajši godalni in komorni godalni orkester. Se tle vidi, da Belokranjci imajo radi glasbo, vpis imamo zelo velik, žal jih moramo tudi odbijati, ne zaradi ukrepu ministrstva za šolstvo, ker je vpis že od leta 2005 pomeni omejen. Trenutno je tako, da kolikor pomeni učencev konča, samo toliko jih lahko vpišemo. Optimalno število za Belo krajino bi bilo 350 učencev v glasbeni šoli, je prepričan Mihelčič. Zadovoljen, ker v šoli nimajo več kadrovskih težav, tako kot pred leti. Ko sem sam prevzel šolo, pred 16 leti smo uspešno usmerjali tudi učence v ta nadaljni študij, tako da zdaj se lahko pohvalim, da imamo večino tudi domačega kadra. Pohvalijo pa se lahko tudi z odličnimi rezultati, ki jih dosegajo njihovi učenci. Zadnjih 10 let se redno vrščajo preko regijskih tekmovanj, tudi na državna tekmovanja. Tako da tam imamo tudi lepe uspehe, tudi zlate, srebrne, taboranaste plakete. Pogoje za delo imajo dobre in tudi prostorskih težav trenutno nimajo. V Črnomlju že 10. leto delajo v novi šoli. Sedaj se bodo uredile tudi razmere v podružnici Metlika. Semič smo tudi v novih prostorih, ne že kar nekaj let. Tako da, kar se tega tiče, ni. Edina težava je pomeni omejen vpis. A s tem se srečujejo vse glasbene šole v Sloveniji, dodaja Mihelčič. Z glasbenim utrinkom zaključujemo naše nocojšnje druženje z vami in vas vabimo v družbo novic spet jutri. Lep večer.